V zadnjih 3 tednih sem testiral kolo, ki mi ga je prijazno posodila trgovina Elves Bike Slovenija, ki je tudi sponzor današnjega videa. To je na novo odprta kolesarska trgovina v Škofji Loki. Za to trgovino greš klele, pa parkiraš tam, kjer je ponavadi zelo dosti placa za parkirati. Pogreš pa tam in tistega stožca takoj za most. Trgovina Elves Bike Slovenija. Lep pozdrav! Kolo ti se stavijo in nastavijo točno po tvojih željah, od različnih Shimano in SRAM grup do izbire višine obročev, sedežev in ostalih zadev. Če te karkoli zanima, jih lahko zmeraj kontaktiraš. Pa začnimo na začetku. To je karbonsko cestno kolo Elves Falat Evo, ki ima zelo velik poudarek na sami aerodinamiki celotnega kolesa. Ta ima disk zavore in Shimano 105D grupo, tako da je teža pri dobrih 8,4 kg. Ima kar lep vzorc kle po sredini, isto klele ter oznako tukaj. D2 105, menjalnik, spredi je 50-34, zadnji je 11-34. To so feltne Elite Drive, 50 mm z diski. Cel set je 1,3 kg, tako da je zelo lahek. Trenutno imam Tubolito, da se prišpara še tistih 160 gramov na obe dve gumi. Video o Tubolito zračnicah bo prišel kmalu. Karbonski nosilci, eden je 20 gramov in pa je D2. Zelo tak zanimiv zvok. Zraven imaš Orome Aero Evo krmilo. To združuje krmilo in nosilc krmila v enem. Teža pride okrog 400 gramov in ima notranjo napeljavo kablov. In pa klele še nastavek. Spodaj imaš šraufe, tako da je lepo aero. Vsi kabli so skriti noter, edino se vidi klele. In tukaj gre pol ven za menjalnik. Zelo glasen freewheel, tako da te slišijo že ful daleč. Zelo lahek sedež, tudi karbonski. Za polnjenje Shimano D2 je priključek zadnji na zadnjem menjalnika. Glej, da bo kabel obrnjen proti menjalniku in ne proti feltni. Prižge se modra lučka, ker se polni in ta ugasne, ko konča. Polni se nekje uro pa pol. Baterija mi v teh 3 tednih testiranja ni uspela sprazniti, pomeni, da kar dolgo drži. To je to, kar se tiče opreme. Zdaj pa pojmo še ven na prvo vožnjo. Že zdaj se čuti tam, kjer malo zapihal. To zadnje ni vara, ja ne? Ne, Guardia, od Brightona, isto kaštevc. Veš, koliko je to fajn, kaj treba vleči, zamenjati. Ja, žice. Žice niste v elektrike. Ne. Ja, to je luksus. Ejoj. Ta okvir podpira gume do širine 32, trenutno imam gor od Continentala GP 5000 širine 25 in kakor se vidijo dosti razlike med gumo in okvirjem. Mogoče en prst razlike med gumo in okvirjem se ti zdi ful dost, ampak je ful mehna razlika. To govorimo tako v milisekundah, kar v amaterskem športu ne boš sploh opazil. Glede na to, da je Elves Falat Evo aero kolo, pričakuješ, da bo geometrija in pozicija na kolesa ful agresivna, ampak sploh ni. V mojem primeru je bila vožnja na kolesa ful udobna. Aerodinamično cestno kolo je zasnovano z enim glavnim ciljem – zmanjšati zračni upor med vožnjo. In kako to doseže? Prvič je oblika okvirja. Vsak kot na tem kolesu je premišljeno zasnovan za minimizacijo trenja zraka, kar pomeni, da rabiš manj moči za isto hitrost. Ker jaz nisem imel nikoli brezžičnega menjalnika, sem se tudi dostikrat igral s tem.
imaš neki noga, je treba dobro sprobati. Nasplošno mi je tale kolo zelo všeč, predvsem zato, ker tle je brezžično, torej dito, ni mehanske, kar je res gromozanska razlika. In po moje, sigurno ne bi šel nikoli več nazaj na mehansko. Res je treba to sprobati. Torej karbon, razlika v karbonu je res velika, vsaj v primerjavi z mojim, torej Carrero, Elvis. Predvsem zaradi drugačnega dizajna karbona. Tudi sam občutek je boljši, kada se malo bolj drži, da je malo bolj tak trden. Podoben občutek je tudi na prijateljevem Specialized S-Works, ki mi ga je dal za posoditi za en dan. Zdaj ta ima 50 gume, globina 50 mm. Enkrat sem šel ven, ki je res ful pihal, ki je res kakšnega zapihal, se je prav orang čutil. Drugače pa če konstantno piha, pa nimam nobenih problemov. No, vsaj nisem jih imel še. Tudi moj prvi občutek diskov. Do zdaj sem imel sam navadne bremze, pa lahko povem, da ful dobro primejo. Kar se tiče hitrosti, na mojem normalnem 30 km krogu, lahko rečem, da sem v coni 2, nekje v povprečju 2 do 3 km hitrejši, v primerjavi z mojim Carrero. Res pa je, da ni razlika samo v okvirju, ampak tudi v višini felten. Te so namreč dvakrat višji kot na Carreri, kar je zelo velika razlika. Celoten build kolesa je 8,4 kg, čeprav je aero, torej je bolj poudarek na zračnem uporu, kakor na teži. Je pa tudi lažje od moje Carrere, ki jih ima 8,8. Edina težja situacija, ki sem že bil s tem kolesom, je namestitev gardije. Čeprav ima ful velik tale, sem ga mogel čist raztegniti, da sem ga kumi dal sem gor. Zaradi, ker je pač tok široka. In smo že pri glavnem delu, cena. Glede to, da ima to kolo Shimano 105 D2 grupo, karbonski sedež, krmilo, okvir, diske, gor ima dryfeltne, ki so 300 g lažji od Marvel in s tem so tudi 500 € dražji. Če vse to skupaj seštejem, pride 4450. Če vzameš cenejše Marvel feltne gor, te pride 3950. Je pa res, da ti oni prilagodijo konfiguracijo glede na tvoje želje. Lahko 105, Ultegra, Dura-Ace, imajo tudi SRAM in to še ni vse. Ratalo se mi je dogovoriti z njimi za dodaten popust pri nakupu z uporabo kode HRIBLJAN-M. S to boš izbiral med dodatnim popustom pri nakupu, ki je od 50 do 100 €, odvisno od modela, ali pa izbereš opcijo, da ti bo barvalo kolo čisto po naročilu. Na tej spletni strani lahko izbiraš med 10 različnimi dizajni, kjer lahko za vsak del okvirja izbiraš med 34 različnimi barvami. Tako da, če si zmeri želel točno določeno barvo ali pa mešanica barv, ki ti je bila zmeri zelo všeč, lahko to zdaj narediš. Zraven vsega tega pa vsak dobiš še osnoven bike fitting, tako da se lahko domov odpeljaš kar s kolesom. Upam, da ti je bil video všeč, naredi se na kanal in se vidimo naslednjič.